Z vsako generacijo vidimo, da je čedalje bolj drzno oblikovan. In kar je zanimivo, da pač vsakič nekako smo začudeni, da to pa je še en korak naprej, še toliko bolj drzno, ampak potem zatem čez nekaj časa ugotovimo, da postaje tudi čedalje bolj priljubljen. Z vsako generacijo je bil Sporty čedalje bolj prodajen model. Torej, drzna oblika vsekakor prodaja in ima zelo močne prodajne učinke. Ampak, veste kaj, meni se prejšnja generacija sploh ne zdi več tako zelo drzna, ker ta je drzen sportič. New Sportage has been designed according to Kia's new design philosophy, Opposites United. It is deeply influenced by the Bold for Nature pillar, which is the fifth pillar of this design philosophy, and feature a new interpretation of Kia's Tiger Nose Grille. So it is not as wide and distinctive as it used to be in the outgoing generation models, but it is still there. No, moja prva misel ni tiger, ko pogledam na tale nos tega novega Sportagea. Boljše primerjave sicer ne najdem, ampak vendarle, danes nekako razumem, zakaj je Kia tako drzno oblikovala ta nos, zakaj mora nekako šokirati. Zato, ker s tem, ko na cesti avto doseže svojo pozornost, ko šokira, ko preseneti, no potem lahko pozneje avtomobil začne navduševati tudi z drugimi prednostmi. In mislim, da je prišel čas, da te prednosti pogledamo bolj v detajle. Ostanimo za trenutek še pri obliki. Namreč na voljo je Sportage in na voljo je Sportage GT Line. Seveda oznaka je že večkrat slišana, a v tokratnem primeru GT Line ni samo nivo opreme, je tudi posebna tehnika. I think this has to do a bit with human nature. We always seek a bit of exclusivity, and with the Sportage GT Line variant, we are able to offer an exclusive Sportage to the Sportage admirer. Also, there are some features and technologies that are only available with the Sportage GT Line model. For example, the black roof. It's a new introduction to the Sportage model in its new generation, and also the electronic control suspension, for example. It is only available for the Sportage GT Line. The electronic control suspension has conventional dampers, but also an electronic control unit that monitors these dampers. And so you are still able to maintain a sporty drive while having a comfortable ride. GT Line bo seveda zanimiv predvsem za tiste bolj zahtevne kupce, katerim plača dopušča, da poslušajo tudi čustva, ne zgolj denarnice. Ti bodo zagotovo trznili tudi na hibridni različici, še posebej na tisto, ki omogoča, da redne vožnje opravimo na elektriko, bencinski motor pa imamo za rezervo, za izlete. Ampak Sportage je vedno veljal za množični SUV, torej atraktiven, a dosegljiv avtomobil. Že nekaj časa opažamo, da je bencinski motor čedalje bolj priljubljen tudi v tem razredu športnih terencev, kar je bila pred leti bolj izjema kot pravilo. Razmerje med bencinskimi in dizelskimi motorji pri prodaji je tam nekje 60-40 v prid bencinskega motorja. Mislim, da bo ta trend priljubljenosti teh motorjev še nekaj časa. Kar pa zadeva hibridni pogon in priključni hibrid, pri nas to niti ni tako popularno zaradi tega, ker v Sloveniji ne obstaja subvencije za ta vozila in posledično nekako niso toliko priljubljene pri nas. Modernost novi Sportage kaže tudi z množico asistenčnih sistemov, na voljo je recimo tudi prediktivni tempomat. To je seveda tisti tempomat, ki zna samodejno prilagoditi hitrost tudi prometnim omejitvam, ovinkom, krožiščem. Avto torej lahko ponudi praktično vse asistence, ki v letu 2022 označujejo modern avto.
Če se vam ta prednji del zdi preveč oster, preveč drzen, predlagam, da sedemo v kabino. Tukaj zagotovo ne bo težav, to je, tukaj je vse tako, kot mora biti. Tako, kot mora biti letnika 2022. Namreč, to pomeni tudi, da ima ta Kia Sportage takšen velik zaslon tukaj pred voznikom in ta zaslon je ukrivljen. Pa seveda v novodobnem avtomobilu tudi ne gre brez takšnih touch domislic. In lahko rečemo, da je v tem primeru ta implementacija teh novodobnih touch domislic kar dobra. No, ureditev kabine, še posebej armaturne plošče, je podobna tisti v Kia EV6. Torej, v električni Kia. V ta hip zagotovo enem najbolj atraktivnih električnih avtov. Ta ponuja tudi možnost, da elektriko iz baterij porabimo še za kaj drugega, ne samo za vožnjo. Recimo, za najbolj trajnostno okraševanje božične smrekce. Kako to gre v praksi, vam prikažemo z vašim naslednjim klikom.